Hej. Ženske smo do sebe vedno najbolj kritične. Hej. Ves čas se primerjamo. Vsem. Zdi se nam, da so ustnice premalo polne. Lasje pretanki. Da smo prestare ali premlade. In da smo popolnoma nesposobne in ničesar ne znamo. Dovolj. Najlažje biti neprestano kritičen. Lahko pa si rečeš: všeč sem si. Sprejemam se. Leta so samo številka. Ženska moč. Najprej bodi bolj prijazna do sebe in si reci: sprememba se začne v meni. Za lažji začetek pa ti z nasveti pomaga več kot 500 zaposlenih v DM prodajalnah.